Spoštovana ravnateljica, cenjeni profesori in dragi dijaki. Pred vami je krajša predstava, s katero bomo obeležili jutrišnji kulturni praznik. Za začetek pa vaju bo peljala po krajšem življenjepisu našega največjega poeta. France Prešeren je brez dvoma največji slovenski pesnik in brez dvoma je v slovenskem prostoru pustil pomemben pečat. Morda je res napisal le eno knjigo, poezije, a je ta toliko dobra, da jih več niti ni potreboval. Pravzaprav edini, ki ga lahko postavljamo v bok največjim pesnikom tistega časa, kot so Byron, Hugo, Dumas in ostali velikani evropske romantike. To mu je uspelo na zavidljiv način. Slovenski jezik s svojim umetelnim izražanjem postavil naprej nedosežen, višji nivo. S tem slovenskim jezikom, za katerega so vsi mislili, da se ne more kosati z drugimi, je napisal mojstrovine, ki jih nič nihče prisegel. Pisal je o aktualnih dogajanjih in pisal je o svojem življenju. Poezijo je pisal kljub temu, da je živel precej mirno življenje. Precej mizerno življenje. Zakaj mizerno? Ko pogledamo njegovo življenjsko pot, vidimo, da se je rodil v prvih dneh decembra leta 1800 v Vrbi na Gorenjskem. Izhajal je iz kmečke družine, a vseeno je študiral in doštudiral na Dunajski pravni fakulteti. Po končanem študiju se je vrnil v Ljubljano, kjer je opravljal poklic odvetniškega pripravnika. Prešeren je v tem času napisal veliko večino svojih pesmi. Tudi zato je bil osrednji pesnik zbornika Kranjska čebelica. S prihodom v Ljubljano je spoznal tudi svojega najboljšega prijatelja Matijo Čopa. In ravno to je točka v njegovem življenju, kjer se začne naša predstava. To kratko satiro na pesnikovo življenje smo pripravili dijaki sami na lastno pobudo in smo jo z lastnim trudom gradili lepo število dni. Predstavlja deloma tudi resnično življenje Franceta Prešerna, a če pogledamo celotno sliko, je tole tragikomičen prikaz nekaterih dogodkov v njegovem življenju. Zato prosim, imejte v mislih, da je bila ta predstava namenjena vaši zabavi. Upam, da boste v njej uživali, kljub temu, da je kratka. Zavedati se moramo, da je ne glede na vse potrebno ohraniti slovenski jezik in slovensko kulturo. V zgodovini smo bili Slovenci pogosto pod okriljem večjih držav in na nek način smo tudi danes, kot del Evropske unije. Vendar smo ne glede na vse preživeli in z nami je preživel slovenski jezik in slovenska kultura. Zato se moramo v veliki meri zahvaliti našim pisateljem in pesnikom. Danes živimo v podobnih časih, težkih časih. Slovenijo obvladuje gospodarska kriza že zadnjih nekaj let. Temu se v zadnjih tednih pridružila še politična kriza. Vse to je zasenčilo tako pomemben praznik, kot je 8. februar. Vendar kulturo in slovenski jezik je potrebno spoštovati. Kultura je vedno to, ko jo potrebujemo. V njej se lahko izgubimo, ko nam je težko. In v njej smo lahko to, kar smo v resnici. In ko že govorimo o resnici, resnica je, da kulturo še premalo poudarjamo. Zato naj ne bo samo jutrišnji dan posvečen kulturi, ampak naj bo vsak dan. Kajti samo tako lahko kultura preživi. In z njo najlepši jezik na svetu, slovenščina. Ja, pa švegla. Dobro jutro, France. A si spet zaspal za šankom, a? Kako govoriš, na nekaj nas otroci gledajo? Pa tle tu. Glavo me zdi, ne pustiš. Ne. Zdaj, zanima me, če skaj dolge napisane, kaj ti se en kvazi pesma, kar bi togo folk je napisal. Ej, ne mi če piste. Glavo, glede fani nekaj, prosim, da točno. Dej ti rane povej, da je danes nek ples. Ja, pa tu na starem trgu bomo na zleno lipo enesta ples. Sem tam, da pride ena Urška. Je bila Urška, ja. Ker tebi ful všeč. Ja, stari, velike ravena. Ja, pač le jaz sem bil tam, ker me ful zanima, ona pa tako, da se takrat videla. Ja, le, sorry. Zdaj sem vse nehal.
nebeška mana Izraelcem je v puščavi. Zginila je ak pobrana, ni bila v uri pravi. Kak lepo se rosa bliska, dokler jutra hlad ne mine, komaj sonce bolj pritiska, bo pregnana od vročine. Rožice cvetov vesele, le ob času letne mlade, leto pošlje piših strele, lepo cvetje in odpade. Roža, rosa in umana, vaša je mladost, dekleta, svetjem naj ne bo zaspana, ki cvetoj zlata leta. Fante, zberaš si prevzetna, se šopiriš, ker si zala, vari, vari, da priletna, samska se ne boš jokala. Pada. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželene, ob času mi je cvetja dekleta ne žene. Ko najbolj izvesti danica svetla, najlepše iz deklic je Urška bila. Noktere device, noktere ženice, ko je na skrivnem solze prilivalo, ker Urški srce se je ljubega dalo, a ljubih bilo ni vedno premalo. Ker slišala moških okrog je slovek, skušala jih mreže razpete je vjet. Je znala obljubiti, je znala odreči, biti priljubna in biti prevzetna, mladenčev njima pred staršim prijetna, modri in zvijač je bila vseh umetna. Možake je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil je kos. Na starem so trgu pod lipo zeleno, trobente in gostno cimbale pele, plesale lepote z Ljubljane so cele, nedeljo popoldan z mladenči vesele. Bila je kraljica njih Urška brhka, plesati ni dolgo nije volja bila. Jih dokaj jo prosijo, vsak mu odreče, Prešerna se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje. Že sonce zahaja, se mrak približuje, že 7 odbila je ure in čez, ko je ravnat se je Urška na ples. Ker se ozera plesalca si zbera, zagleda pri mizi rumeni junaka, enacka pod soncem mu ni korenjaka. Želi si plesati z njim deklica vsaka. Omrežit ga Urška lepa želi, zaljubljenim njega obrača oči. To videt mladenič se Urški približa, ali hotla bi z mano plesati, ji pravi, kjer Dona v bistri pridruži se Savi, od tvoje lepote zaslišal sem davi. Že je Urši kazala, pred tabo sem zdaj, že je Urši kazala, pripravljen na raj. To reče in se ji globoko prikloni, sladkotno nasmeje se je Urši kazala. Nobene stopince še nisem plesala, da čakala tebe sem, res je, ni šala. Zatorej le hitro mi roko podaj, lej, sonce zahaja, jenjuje že raj. Podala mi venič preletni vate, in ljubite dva sta popolno zletela, kot da bi lahke perepnice imela, bila bi brez trupla okrog se vrtela. Ne vidi se, kdaj je pod nogo udar, plesala sta, kot bi nosil vihar. To videti drugi so vsi ostrmeli, od čudeža godcem roke so zastale, ker niso trobente glasova več dale, mladenča noge so trdo zacpale. Ne maram, zapije, zagosli za bas, strun drugih, ko plešem zapoje naj glas. So bršli brvili se črni oblaki, zasliši na nebu vse strašno vromenje, zasliši vetrov se sovražno vršenje, zasliši potokov derečih šumenje. Pričočim po koncu so ostali lasje, Urši kazala, zdaj tebi gorje. Ne boj se ti, Urška, le hitro mi stopi, ne boj se, ji reče, ne boj se gromenja, ne boj se potokov ti mojih šumenja, ne boj se vetrov mi prijaznih vršenja. Le urno obrni pete, le urno, ker pozno je že. Ah, majhno postojba, preljubi plesalec, da jaz odavnem, da noga počije. Ni blizu do bele Turčije, kjer Donavo Sava se bistra izlije. Valovi šumečite Urška žele, le urno, obrni pete. To reče, hitreje sta se zasukala in dalje od poda spustila, na bregu Ljubljance se 3krat zavila, plesajo valove šumeče planila. Vrtinec so vidli čolnari dereč, ali Uršik je videl, da ni več. Filium Dei unigentium, et ex Patre natum, ante omnia saecula,
Deum de Deo, Iumen de Iumine, Deum verum de vero, genitum non factum, consubit Patri per quem omnia facta sunt. Amen. Qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, crucifixus etiam pro nobis sub Ponto Pilato, passus et sepultus et resurrexit tertia die secundum, scripturas et ascendit in caelum. Amen. Alleluia. Sedet ad dexteram. Gratia vobis et pax a Deo Patre nostro et Domino Iesu Christo. Cristo. Benedictus Deus et Pater, Domini nostri Iesu Christi, et cum Spiritu Tuo. Fratres, agnoscamus peccata nostra, ut aptissimus ad sacra mysteria celebranda. Alebranda. Confiteor Deo omnipotenti et vobis fratres, quia peccavi nimis, cogitatione verbo, opere et omissione, mea culpa, mea maxima culpa, id precor beata Mariam semper virginem. Amen. Amen. Angelos et sanctos, et vos, Dominum Deus, serantur nostri, omnipotens Deus, et demissis peccatis nostris, Stare beženiti, no? Tista, ki je bila v cerkvi, una Inicova, kaj je že bila? Julija? A Julija? Da, ja, ta. Julija? Ja, ta. Kaj te zanima o vežnju? Ne, nekaj sem napisal, pa zanima, če bi ti poslušal, če bi njej všeč, no? Ja, lahko poslušal, sem ti že zdaj pa in ne všeč. Kaj si napisal, ne? Dej. Dej, bom poslušal, da se ne rečem. Poet tvoj bo slovenc nobene cvije, hranoj bo spomin tvoje hvale, srce svoje so hribne, okroce teče postne poezije. Iz krajev visokih sonce sije, če čas oblagih zapic pogrešvale, obdajale so utrjene skale, viharjev jezdnih mrle dočija. Zdih reji so vze svoj predile in moč so dale rasti nevesela, tem so zatirale sile. Torej je bledo in cvet je bela in iz oči ti pošli žarke mile in gnjale bodo nov svet po veselu. Dej, sorry, Blančo, ampak to je pa kret. Pa kaj, in ti si imaš za mojega prijatelja, kaj? Ja. In ti mi pol tako nabiješ, lahko bi me podperal, ne? Ne. Ne vem podpirati nekoga, ki ne zna pisati. Dej, sorry, Blančo. Jaz bom enkrat čez slaven in tudi zdaj povem. Ja, kaj jaz trgna? Preostal? Ok. Jaz spet se bi pokružiti slaven. Crkven. Sorry, dej. Crkven. Greš malo plavat, taj greš plavat. Greš plavat, taj greš plavat. Da, kaj se je? Gospod župan, živa. Kako govoriva? Ja, veš, tako. Ne vem, morda, ne vem, če ste že slišali, ampak, a ste slišali? Ja, kaj, imaš kaj si slišal? Ste? Ja, sem ne vem, kaj ti praviš, ne zdaj kle. Oj, sožaljem vam moram sporočiti, da vaš dragi prijatelj Matija danes se smrtno nesreče. Ko? Matija? Ja. Matija? Zakaj? Moj Matija? Ja, Matija, čas. Zakaj? Res. Kaj? Matija, a bi pomagala, če prijete tukaj v cerkev? Ti? Boste zvolili eno? No. Sem pusti kar primeru. Vam izročim prijatelja, dragi Mari, ki spi v prezgodnjem grobu pesem milo. Ločitvi od njega mi je hladilo, bila je lep ljubezni stvarno.
miljivost sladkih zvezd na svetu znana, kak kratko je veseli nič delilo, da sreče mi je leta, kdor z bogomilo, up srečo onstran groba v prsi hrani. Pokopa v misli visokoleteče, željene spolnjenih sem bolečine, ko črto mi je ves up na zemlji sreče, ta jasen dan oblačni noči mine, srce veselo in bo notr peče, v pokojle bo do groba globočine. Padala. Gospod Žuben, Ste končali? Se kaj bolje počutite? Vse, ne? Veste? Kaj pridite v cerkev? Vidite, da vam pomaga? Vsak dan je treba hoditi v cerkev. Več nul. Še hotel povedati? Ja, Zdaj so nekaj napisal, ne? Bi ti malo drugo poslušala, ja, pa če bi povedala, če kul, ne? Vi, malo da posluš to. Spet trde so rodile prijatelji vince nam sladko, ki nam oživlja žile srce razjasni okol, ki utopi vse skrbi, po trtih prsih obudi. Pa veš, da mi je všeč? Ja, ne? No, lahko hitro v štarije. Ja, ne, jaz sem to sredil. Pa glej. Hvala, ne, da si ti si prvo tako dorasti glas. Daj, stani. Sem dolgo upal in se bal. Slovo sem upal, strah udal. Srce je prazno, srečno ni. Nazaj si up in strah želim.